Lepo pozdravljeni, mi smo že nazaj, torej gledate Klepet ob kavi v vaši družbi. Še vedno Martina, sem pa zamenjala družbo. V moji družbi zelo lepo pozdravljam Ireno Lovše. Zdravljena. Vi ste že stara znanka, ne? Klepeta ob kavi. Zame mogoče malce bolj nova. Ne? Vseeno, mogoče kakšna beseda ali dve od vas za tiste gledalce, ki pa morda prav tako kot jaz vas danes prvič vidijo. Jaz prihajam iz Medvod, danes zasneženih. Ukvarjam se z branjem dušnega zapisa. To je z eno besedo tolmačenje, kaj se dogaja na naši podzavesti, ker mi veliko krat slutimo, malo čutimo, mogoče tako iz ene daljave opazujemo, ampak ne vemo, a je to res, ali se nam sam dozdeva. In skozi to branje se dobi en tak malo širši pogled, kaj se dogaja na naši podzavesti oziroma kaj nam nekaj znotraj nas poroča in kaj bi naj naredili v življenju. No, meni je že zdaj postala stvar zelo zanimiva, imam tisoč pot vprašanj, ampak bom poskušala iti po enih korakih, ne, da ne prehitevam in da ne bo vse skupaj izgledala ena velika zmena. Sami ste rekli, ne, da k vam prihajajo ogromno ljudi, ki prijavijo, da so v enem začaranem krogu in da ne vedo, kako iz tega izstopiti. Res je. Sploh v zadnjih parih mesecih je teh vprašanj res zelo velik. Večina, lahko rečem, da začnejo stavkom. Nekaj se v mojem življenju dogaja, ker ne vem točno kaj, ampak tako kot sem živel prej, ne morem, nekaj se mi zatika, ne gre mi več v smer, ki si želim. In vidim, da je več ali manj povsod podoben razlog. Nekaj znotraj nas se ne more več sprijazniti s tem, da živimo po nekih starih principih ali po nekem starem načinu življenja. In nas od znotraj želi nagovoriti, da naj poiščemo novo smer, novo pot, oziroma da naj morda delamo nekaj, kar nam bolj je blizu, ker nam je bolj všeč, pa se mogoče nismo do zdaj upali tega živeti. Več ali manj ljudje iste stvari govorijo, ne gre mi več tako, kot bi rad. To se pravi ali na osebnem področju, to se pravi medsebojni odnosi, ali na področju recimo poslovnosti. In pri večina ugotavljam, da so nezadovoljni, karkoli počnejo ali pa recimo poskušajo početi, ne, po tem starem načinu razmišljanja, nekako več jih ne zadovolji in ne prinaša nekega notranjega zadovolj, predvsem notranje sreče, harmonije. Ne. In skozi to, kar se pogovarjam z njimi in poskušam odpreti en pogled na novo, to se pravi neko odstiranje neke tenčice in jih spodbujam k temu, da si upajo živeti svoje sanje. Da si upajo iti izven okvirjev, strahov predvsem. Ljudje imajo neskončno veliko strahov pred prihodnostjo, pred tem, da bi recimo jih ljudje zavrnili ali da jih ne bi sprejeli. In pogosto je to razlog, zakaj ne upajo živeti samega sebe. In jaz jim poskušam nekako približati, da je to, da se začnejo poslušati in da prenehajo poslušati okolico prvi korak. Se pravi, jih spodbujam k temu, ko jim nekako tudi stvari razlagam, ne? Da sami probajo videti, kje so se satrli skozi preteklost, kje niso bili skladni s svojo, recimo, notranjo željo ali z svojimi občutki in so delali tako, kot je od njih mogoče pričakovala okolica. Ali pa nekaj, kar je bilo mogoče tudi na prvi pogled lažje. In zdaj je tisto, kar je zelo izrazito, pojavi se ali pri velikih ljudeh se pojavi, kar naenkrat ne morem več to delati, kar sem. Ne bo to na poslovnem področju ali pa tudi v odnosih. Se isto dogaja, ne? Ne moram v tem odnosu nekako več funkcionirati. Ne? In zakaj? Kaj je zdaj toliko drugače? In ker duša vznotraj nas neskončno hrepeni, da bi jo slišali, pogosto izbere način, ki je nam dojemljiv. Občutek. Pošle nam nek občutek. Kaj zdaj ta občutek pomeni, si pa dostikrat ne znamo razlagati. Kaj zdaj tisto? Nekaj čutim. Nekaj doživljam, en odpor, nekaj, kar me moti, nekaj, kar ne morem sprejeti. Ampak, a je to zdaj res to? Ali je to mogoče samo moja domišljija? Ljudje pogostokrat ne znajo ločiti med temi občutki, ki so sporočilni in hkrati, ki
tudi govorijo o tem, ali ne neko stvar naredimo, ali ne jo ne naredimo. Ne? Se pravi, ki nas usmerjajo, ki nam nekaj sporočajo, oziroma ki prihajajo tudi iz dela naše podzavesti, kjer se nam mogoče nekaj že toliko zelo nasičali, da ta občutek že govori o nekem odporu. To se pravi o nekem ne morem več, o nekem negativnem čustvu morda, ki ga imamo zakopanega znotraj sebe. Tako da to nekako razločevati med temi občutki, a prihaja z naše duše in nas nagovarjajo, kaj ne naredimo, ali prihajajo iz naših strahov, naše podzavesti, ker smo imeli neke slabe izkušnje, ali pa mogoče neke prepričanja. To je tisto, kar je dosti krat najtežje za ljudi. Zdaj, zelo veliko krat ste omenila besedo duša. Ne? Ja. Besedo kot tako verjetno poznamo prav vsi, ne? Tako ja. Jaz kot gledalci. Ampak vseeno, kaj sploh je duša? Največkrat je po moje povezujemo z rojstvom in hkrati z smrtjo. Ne? Uh-huh. Duša gre, ne vem, v nebo. Uh-huh. Kaj sploh je duša? Veliko besed govori o duši, ampak zelo malo besed pove bistvo. Zdaj, če bi tako, kar za mene predstavlja duša, povedala, bi rekla, da je to nekaj, kar je v nas resničnega. Nekaj, kar bi lahko rekla, da je v nas tisto pravo ali tisto, kar tudi slišimo, jaz sem. Nekaj, kar je tudi pošteno znotraj nas, najboljše. Kjer so višje vrednote, kjer je tudi ljubezen. Kjer je pravzaprav tisto, kar v zunanjem svetu samo iščemo v enih odtenkih. Ampak največkrat tega ne najdemo in začnemo hrepeneti prav po tem, kar je tukaj noter v duši shranjeno. Torej v duši je pravzaprav esenca življenja. Z seme najboljšega, kar je v nas. In če živimo usklajeni s tem, kar v tem semenu je, potem je naše življenje res tako, da bi lahko rekli, da se počutimo dobro. Ne, da je to vedno preprosto, ampak tisto, ko rečeš, vem, da živim to, kar sem. Torej nekaj, kar znotraj nas, torej znotraj naše duše, želi, da naše življenje živimo čim bolj usklajeno, če temu rečem, s kozmičnimi zakoni, čim bolj v skladu s to resnico in seveda tudi, lahko rečem, pošteno. To se pravi, z namenom, da ne prizadanemo ljudi, da delamo v smislu najboljše, kar je mogoče. Ni nujno, da nam to vedno uspe, ampak če se poskušamo iz svoje duše izražati, je to kar nekako samoumevno. Ko začnemo sploh dajati možnost, da znotraj nas obstaja neka močna sila, ki jo sicer, če se z njo ne začnemo povezvati, ne zaznamo. Ne dobimo občutka, kaj je to. Ampak nekje globoko v sebi pa čutimo, da nekaj več obstaja kot samo to, da življenje preprosto samo živimo. Ne? Torej nek višji cilj, višji namen. Zdaj imam tukaj že dva podvprašanja, ki so se mi takoj porodila. Prvo je, ljudje ponavadi oziroma ljudje radi rečejo komu, ti imaš pa črno dušo. Ne? A so res vse duše tako lepe, kot vi pravite? Ne? Ali obstaja to, kot recimo rečemo, ti imaš pa črno dušo. No? In drugo vprašanje, ki se mi je porodilo, kako pa potem stopiti v stik z dušo? Tole vprašanje, ne? Ljudje s črno dušo, je težko odgovoriti da ali ne. V vsaki duši se nahaja tudi kakšna, rečva temu, packica ali madež, z drugo besedo, ki izhaja iz neke naše preteklosti, iz nekih izkušenj, iz katerih smo prinesli lahko tudi kakšne odtenke, kakšne negativnosti, če tako rečemo. Ne? So ljudje, ki imajo bolj ali več teh madežev v svoji duši, ki imajo nekako več izkušenj v preteklosti, kjer so se mogoče odločali tudi na podlagi neke svoje želje ali pa hrepenenja ali pa hotenja po moči, po oblasti, po časti, da so skrenili na stran poti. Ne? In temu primerno so v njihovih zapisih potem tudi te sledi nekih takih negativnih, rečva temu, izkušenj. Ne? Ko so na mesto dobrih vrednot izbrali slabe vrednote.
ko so izbrali v bistvu te, rečva temu, tudi temne like kot svoji cilj. Ne? To se pravi, da so delali stvari, ki niso bile najboljše. In iz tega nastane potem tudi sleta. Ne? To se pravi, da so ljudje, ki imajo to, rečva, malo drugačno preteklost za sabo. In taki ljudje v življenju sigurno imajo drugačna nagnjenja v sebi, kot ljudje, ki so nekako živeli bolj usklajeni s tem, kar sva govorile, torej s temi bolj višjimi vrednotami, če tako rečemo. Ne. Tako da ljudje, ki imajo malo več te preteklosti za sabo, pogostokrat nimajo nekako cilja, da bi delali dobro, ali pa celo v sebi mislijo, da delajo dobro. Ne. Ampak pogosto prevladujejo kakšni bolj sebični nameni. Gledajo več ali manj, kako bi za sebe. Ne. Za razliko od ljudi, ki imajo mogoče bolj izrazito čutijo te vrednote, ne, ki pa gledajo, kako bi tudi za druge nekako bilo dobro. Ne. Da bi celo pogostokrat bolj postavljajo druge ljudi na prvo mesto kot sebe. Ne. Tem se razlikuje, to se pravi, je neskončna razlika lahko med eno in drugo dušo. In tiste čiste duše so pogosto tako, jaz rečem, malo naivne. Pogosto mislijo, da so vsi ljudje dobri in so odkrite, iskrene. Govorijo z vsakim tako, kot da bi bil z najboljšim namenom. In take duše pogosto doživijo razočaranja. Ker ravno to je to, ne? Nekako zelo težko, posebno, če imaš v sebi ta višji namen, ne? Težko verjameš, da je možno, da ljudje pa, da nismo čisto vsi enake. Ne? To se pravi, da so ljudje tudi izkoriščevalski, manipulativni, da gledajo, kako bojo za sebe dobili svojo lastno korist, da gledajo v bistvu bolj za to, da bojo mogoče nekaj, kar ti imaš vzeli celo. Ne? In zato je dosti krat za ljudi, ki imajo bolj čiste duše, če kar ta izraz uporabim, težje živeti. Ker se težje znajdejo, težje se postavijo zase. Težje recimo nekako dosežejo svoj cilj, ker se nekako ne znajo postaviti. Ne? To se pravi, ne znajo reči, ko bo to bom dosegel. Imajo dostkrat problem s postavljanjem cene, recimo so lahko zelo, imajo veliko darov, ampak ne znajo tega zaračunati, z eno besedo. Ne? Ali ne znajo tega unovčiti, ne znajo se sploh samega sebe, recimo, če govoriva o neki stvari, ki bi jo lahko ponudili kot neki uslugi, jo ne znajo spropagirati, ne, ne znajo se povedati, kdo so. Ne? Ker imajo stalno nek strah, pogosto imajo strah v sebi. Ne? Ljudje z neko drugačno zgodovino pa znajo, ne? So pa pogosto bolj agresivni in dosežejo svoj cilj ne glede na to, kaj to pomeni. Ne glede na žrtve. Ja, tako, ne glede na žrtve, dobesedno. Ne? In velikrat mi ljudje to, ki pridejo k meni, rečejo, kako je možno, da jaz tako razmišljam, nekdo drug pa drugače. Ne? In v tem je tudi razlika, to se pravi, kakšna je njegova frekvenca duše, takšno je tudi njegovo življenje na splošno, po tem, kako razmišlja, kako čuti, doživlja. No, da greva naprej, da nama ne zmanjka časa. Ne? Ja. Izraz, v katerega sem jaz priznam, prvič slišala Akaša in Akaša kronika. Kaj pa je potem tukaj? Oziroma, to povezavi z dušo, je to duša? Ne, ja. Ja, obstaja, tako po domače bom rekla, ene vrste knjižnica, v kateri so dnevniki duš, ki so kdajkoli živeli na zemlji. In v tej knjižnici, v tem zapisu torej, lahko prebereš, kaj je ena duša doživela skozi to preteklost, ki jo ima za sabo. Ker izhajamo iz tega, da je duša veliko življenj preživela. In notri pišejo te osnovne izkušnje, ki jih je ta duša imela v teh življenjih. To se pravi, Akaša zapisi so kronika. Duše pomeni nekje pot, ki jo je prehodila ta duša, kaj se je naučila, kaj je doživela, nekje ene osnove. Ne? In pa seveda tudi smernice, kako naj bi to življenje
tudi zdajšnjo, ne, potekalo. Kakšen bi naj bi bil namen te duše, kaj naj bi počela, kaj bi naj se naučila. Se pa pravi, da se iz tega zapisa tudi da razbrati, kaj je namen duše na zemlji. Zakaj je ta duša sem prišla? Kaj bi naj naredila, ali ima kakšno svoje poslanstvo? Vsaka duša ga ima. Ne? Kakšno je to poslanstvo? Kakšen je namen? Kakšni so darovi, s katerimi je obdarjena? Velik vrst duš je. Ne? Recimo, lahko mi ugotovimo, recimo, s kakšnim namenom je naša duša prišla na svet. Ja. Na kako? Ta namen ponavadi najbolj čuti otroc. Ko so majhni, so najbolj v stiku s svojo dušo. Takrat verjamejo v čudež in ga znajo živeti. Zdi se jim, da je cel svet samo za njih. Ne omejujejo se. Danes gradijo grad, jutri se počutijo zdravniki oziroma doživljajo, da so zdravniki ali nek drug poklic in vse to jim je resnično. Pri takmu otroku lahko zgodaj vidiš njegovo nekje nagnjenost. Kje so tisti njegovi potencijali, se zelo zgodaj pokaže. Če je ta otrok pravilno spodbujen, če se mu da neka motivacija, ne, se lahko to prenese tudi naprej v kasnejšo obdobje in je velika verjetnost, da bo živel tisto, kar je v njemu kot en tak navdih. Ne. Če pa seveda vzgoja ni najbolj primerna ali pa so okoliščine take, da takega otroka, ki je pa mogoče še malo bolj poseben, omejijo, ga celo lahko zatrejo, potem pa tak otrok zgubi stik svojo dušo in ko odraste, nekako več ne ve. Ne, takrat samo išče iz nekega razumskega vidika, kaj bi lahko delal, kaj bi lahko nekako dal, recimo, ne, ali pa kje bi se počutil dobro. To je tisto, kar razmišljamo pogosto. Ampak res teh najbolj globoko zakopanih potencijalov pa največkrat ne živimo. Redko kateri živi svoj unikat. Veliko ljudi se primerja z drugimi in reče, aha, če je to nekomu uspel na enem področju, bo mogoče tudi meni. Pa se začne z nečem ukvarjati, kar se že nekdo drug. Ne. Opazuje in primerja. Zelo malo ljudi pa je, ki živijo svojo unikatnost. To pa pomeni živeti iz čiste svoje notranjosti. Pomeni, da so pripravljeni te ljudje živeti tisto, kar čutijo, ne glede na to, da vsi okoli njih govorijo, to pa ne bo v redu, to pa mogoče celo ni fajn ali pa se ti ne bo obnesel, ampak grejo preko vsega. Ne? To se pravi predvsem preko mnenja okolice, ki je lahko pogosto zelo ovirajoč pri tem, da bi se naš dušni izraz tudi udejanil. Ne? Za čisto na konec, ne, morda v besedi dveh, kako pa vi potem pomagate nekomu, da pride v stik s svojo dušo? Je to samo s pogovorom ali je kakšen drugi način? Najprej je ta osnovni zapis, torej branje zapisa, iz katerega dobi človek eno tako razlago, da se mu stvari nekako razsvetlijo in dobi predvsem veliko potrditev. Spodbude. Tisto, kar danes na žalost, ne, redko kdaj. Aha. Ja, ker dokončajte okay. Beseda. Skratka, dobi spodbudo. In potem, če ima željo, delam z njim naprej. Ne. Če si želi, delava še naprej. Tretmane, preko katerih se prebuja. No, jaz verjamem, da vas bo več kdo poiskal, ne. Sicer pa jaz sem prepričana, da boste še gostja v naši vdaji, ker imamo še veliko zapovedati, je tako? Ja, se strinjam. Moram reči, da zelo težko vse to, kar je obširno, ne, strnem v ta kratek čas. No, zato pa jaz upam, da se še vidimo, ne. Ja. Jaz še imam kar nekaj vprašanj pripravljenih, ja. Verjamem, da tudi Jasmina. Tako da hvala. Bom vesela, ja. Ja, hvala, da ste nas spremljali in pa seveda se vidimo po oglasih.